Danila Kirka, na kateri bo zavrnil podtikanje Slovenske demokratske stranke v zvezi z dogodkom, tako imenovanim bombnim napadom v Velikovcu. Predsednik bo imel najprej uvod, potem pa bo na voljo za nekaj novinarskih vprašanj. Prosim, gospod predsednik. Dobar dan, lepo pozdravljen in hvala lepo, da ste prišli na to novinarsko konferenco, ki je namenjena temu, kot ste slišali, da zavrnem razna podpisanja, ki se pojavljajo v zadnjem času in katerih cilj je na nek način da vplesti oziroma trditi o moji vpletenosti v bombni napad v Velikovcu 18. septembra 1979. Ta podtikanja se izvršujejo v obliki trditve, da naj bi bil, kot se trdi, neposredno obveščen o tem dogodku. Neposredno. To je najbrž od storilcev ali organizatorjev. To sva ni res. To sem večkrat zanikal in tudi opozoril na destruktivnost in negativni značaj, ki ga imajo takšna podtikanja. Danes sem opazil na spletni strani Slovenske demokratske stranke, nekaj dokumentov, ki se pojavljajo v tem kontekstu in ki poskušajo ta podtikanja nekako utemeljiti. Da bi povedal, da nič od tega ni doseženo. Nasprotno, prav ti dokumenti postavljajo avtorje teh podtikanj na laž. In v zvezi s tem bi, če izvolite, rad posebej opozoril na dokument, ki je neposredno povezan s tematiko bombnega napada v Celovcu, oziroma v Velikovcu 18. septembra 1979. Domnevam, da ste ta dokument prebrali, svetujem vam, da ga preberete. Videli boste, da sta tu pomembni dve okoliščini. Prva okoliščina je datum nastanka tega dokumenta. Ta dokument je nastal 1. julija 1980, se pravi 9 mesecev in pol po tem dogodku v Velikovcu. A je to mogoče neposredna informacija, 9 mesecev in pol, o dogodku, ki je bil obširno obravnavan v medijih in predmet obširnega poročanja. In nastavno. Če pogledate vsebino dokumenta, boste videli, da ta dokument ne pove nič drugega, kot daje povzetke medijskih poročil in pogovorov v zvezi z medijskimi poročili. To direktno obvešča. To je več kot indirektno. To je dvakrat indirektno. To je zasnovano na mediji in je namenjeno obveščanju v diplomatskem okviru, ki je bil potem seveda poslan še na druge naslove, tudi meni v moje nekdanje funkcije. Da bi danes zelo jasno povedal, da odločno zavračam taka početja, odločno zavračam vsa ta pretikanja, vse te insinuacije, ki so popolnoma neutemeljene, ki so moralno popolnoma nevzdržne in ki so tudi politično škodljive. Žal se ta podtikanja vključujejo v nek vzorec političnega ravnanja v našem prostoru in času, ki je izjemno negativ. To že prerašča v hujske. Ljudi povzval vse, ki tem sodeluje, da se ustane. Vlast predstavnike medijev bi pa predvsem prosil, da skrbno preberete to, kar se poskuša predstaviti kot pojmenovano neposredno obveščenost. Na koncu bi rad dodal še dve zadevi. Najprej nekaj o moji dejavnosti v 70-ih letih. Leta 1975 sem diplomiral na pravni fakulteti v Ljubljani, diplomsko nalogo možne proceduralne osnove internacionalizacije problema slovenske in hrvaške manjšine v Avstriji pred organi Združenih narodov. Ta diplomska naloga je dobila Prešernovo priznanje in na tej podlagi me je takrat Socialistična zveza povabila kot strokovnega sodelavca v Komisijo za manjšinska in slovenska vprašanja pri Socialistični zvezi, tedanji široki politični organizaciji. In v tem okviru sem delal kot človek, ki se ukvarja s analizo, s pravnimi interpretacijami, analizo uresničevanja tiste državne pogodbe, analizo zakonskih osnutkov, ki so se v tistem času pripravljali in ki so imeli za cilj na novo urediti položaj slovenske in hrvaške manjšine v Avstriji.
in ki so bili povezani tudi z nečim, kar se imenovalo popis posebne vrste, polka štimi in zondora A. In seveda okrog tega so nastale politične razprave, jaz sem v teh političnih razpravah sodeloval. Obstala so posvetovanja med političnimi dejavniki v Sloveniji in predstavniki poroških Slovencev. In vse to je bilo moje delo. V nobenem trenutku to delo ni vključevalo nobene stati reči, kot je potikanje bombe v Velikovcu 18. septembra. Dodal bi še to, to delo sem opravljal od leta 1975 naprej. Leta 1978 sem odšel na služenje vojaškega roka, tako da sem se vrnil poleti, konec julija 1979 na svoje staro delovno mesto, strokovnega sodelavca v komisiji za manjšinska in izseljenska vprašanja. In tam izvedel iz medijev, z televizijskega poročanja, z veliko osuplostjo, kaj se je zgodilo v Velikovcu. In zvedala, ta velika osuplost je bila značilna za mnoge ljudi, tako tu, kot na Koroškem. To osuplost sem seveda delil s predstavniki organizacij koroških Slovencev, in oni so jo delili z mano. V enem trenutku pa nismo vedeli, kako točno je prišlo do tega dogodka, kaj je bilo ozadje in kakšne so podrobnosti. Vse to je bilo predmet kazenskih postopkov, kajti oba storilca sta bila prijeta, obsojena v Avstriji in na tem sojenju se je odkljeno poročala. To sem dolžan povedati, zato ker se je okrog teh dogodkov in okrog raznih okoliščin tu napletlo veliko medle, se ustvarja veliko medle, celo nekakšne histerije, kakšnega hujstva, ne? In resnično bi želel, da se to enkrat ustavi. In končno, konec leta 1979 sem bil imenovan oziroma izvoljen za predsednika komisije za manjšinska in izseljenska vprašanja. To je funkcija, na kateri sem bil do leta 1983, potem sem odšel na pravno fakulteto in tam se posvečal raziskovalni in pedagoški dejavnosti. No, za konec bi rekel še to. Danes se veliko razpravlja o arhivu. In skrbi me, ker je okrog te razprave spletenih veliko manipulacij, veliko se manipulira s preteklostjo in veliko energije se izgublja na teh manipulacijah, namesto da bi se ukvarjali s čim bolj koristnim in bolj potrebnim v času krize, ki je ljubila. Sam nimam nobenih težav z arhivi, in kar zadeva mene, kot državljana Republike Slovenije in kot predsednika Republike Slovenije. Nimam nobeni zadržko za to, da bi se dokumenti iz arhivov, ki se na name nanašajo, tudi objavili. No, toliko sem želel povedati za uvod, sedaj pa poznam nekaj vprašanj. Torej, predsednik, kot rečeno, torej nekaj novinarskih vprašanj. Prosim vas, da se predstavite z imenom in priimkom in pa seveda z redakcijo, odkud prihajate. Smo v neposrednem prenosu tudi na spletni strani Urada predsednika Republike in seveda to tiskovno konferenco tudi snemamo, tako da bo kasneje objavljeno na naši spletni strani in vam bo prišlo tako prav pri citiranju. Dobro začel? Ja, Metod Berec, Demokracija. Glejte, za Radio Slovenija ste 4. marca 2010 dejali, da nobenih ozadij tega dogodka takrat nisem poznal in tudi ni danes niso znana. Iz teh dokumentov pa je jasno razvidno, da se bili od teh dogodkih naknadno potem natančno obveščeni. Kaj je vaše vprašanje? Vprašanje je to, da ste bili, vi ste za medije dejali, da o teh dogodkih, da ste izvedeli samo iz medijev. Ne? Iz teh dokumentov pa je jasno razvidno, da ste bili o teh dogodkih oziroma posledicah obveščeni tudi privilegirano, pač kot funkcionar te komisije, torej, in da ste za te stvari vedeli, ne? Torej, da ste vedeli tudi za ozadje in podobno. Ne? In kaj je vaše vprašanje? Moja poanta je v tem, da ste v bistvu se sprenevedali, ko ste dejali, da o tem niste nič vedeli, da ste to vedeli samo iz medijev. Ne? Ti dokumenti jasno dokazujejo, da ste o teh stvarih bili obveščeni, torej da ste bili obveščeni o sodnem procesu na Dunaju, o ozadjih. Trikrat ste povedali svojo poanto, ki je bila še kar več jasna. Vprašanja niste znali postaviti.
Zato bi vam rad še enkrat povedal, poglejte si datum tega dokumenta in poglejte si vsebino tega dokumenta. Ta dokument vsebuje povzetke medijskih poročil. In seveda, če je kdo dobil kakšne povzetke medijskih poročil, ni izvedel iz njih in tudi od tistega, kar je bilo že v mediji. In potem tako je moja izjava lansko leto za radio popolnoma točna in verodostojna. Jaz sem izvedel, kar sem izvedel iz medijev in nič, kar je prišlo kasneje v obliki kakšnega povzeta, kakšne kompilacije, ni presegalo tistega, kar je bilo v medijih že znano. In če vas resnično zanima ta tematika, če vas zanima še kaj tudi kot ponavljanje poante, vam priporočam, da si pogledate časopise iz tistega časa, zlasti kar na Tageszeitung, Tageszeitung, Neue Kronenzeitung in še drugih časopisov, ki so seveda obširno vsem tem poročali. Tako da bi svetoval nekaj pazljivosti pri kvalifikacijah. Če je nek dokument povzel časopisna poročila, ni s tem nič dodanega. Tu je samo ponovljeno to, kar je v mediji že povedal. Ja, gledajte, ampak... Gremo naslednjemu vprašanju. Ja. Gledajte, ampak tam noter sta tudi dva dokumenta, poročila Jugoslovanske ambasade na Dunaju, torej dodatna poročila o tem sodnem procesu, torej, ki nista bila iz medijev. Ki pa se nanašata na medijsko poročanje in ne dodajata nobene vsebine, ki ne bi bila že prej znana. In kot rečeno, 9 mesecev in pol po dogodku, ko je vse v mediji že potemeljito prediskutirano in pojasneno, je takšno poročanje dodatna rutinska informacija, ki ima značaj zbirke informacij že znanih iz medijev in nič več. Novo vprašanje, prosim. Jure Brankovič. Gospod predsednik, ste vi dobivali slučajno že tako imenovane posebne informacije, delovno se ohranjeno v arhivu že 2. oktobra 1970, 5. oktobra 1970, 26. oktobra 1970, in tako naprej, da naštevamo vseh datumov, kjer so bila tudi poročila takratnega SDV in te dokumenti so prihajali na komisijo, kjer ste bili vi takrat še strokovni sodelavci. Te dokumente si lahko ogledali. Torej, sledaj ne vem, to je 32 let od takrat, moral bi dokumente pogledati in videti, zakaj gre. Če se smatra, da je to zanimivo, nima nič pri tem, da se objavi. Ampak v tem primeru, ne? V tem primeru bi to pomenilo, da v bistvu resnici niste bili obveščeni samo iz medijev. Poglejte, to je hipotetična tradicija. Jaz sedaj, po spominu za 30 do 32 let nazaj, lahko rečem, da vse, kar sem zvedel o tem dogodku, je bilo izvedenega iz medijev. In zdaj, če je bila še kakšna druga informacija, ki druge, seveda ne moram zdaj razpravljati na podlagi neke hipotetične ideje o tem. To, če se želi te dokumente objavljati, kar se mene tiče, da to objavi. Hvala lepa. Še kakšno vprašanje? Ne, jaz bi pravi podali, ne daj pol. Samo sekundu, da bi telefon. Kaj še? Hvala lepa, da bi se tem temi rekel. Res kratko. In ti zimane, da pravi za svim razvoje. Zanima me, kje se služi v Raški rok? V Novem mestu. Blisto. No, to je vse. Če je še kakšno vsebinsko vprašanje povezano s tematiko današnje tiskovne konference, vas prosim. Ampak tudi jaz bi še Še konkretno, predsednik SDS-a je javno izjavil, da vi predsednik republike lažete. Boste obstali na temu, pač, kar se danes pojasnilo, tudi boste šli v kakšne kazenski odškodninski pregon, da recimo dokažete, da ne lažete, oziroma da tudi pač zahtevate odgovornost osebe, ki takšne izjave izreka. Hvala. No, pogledajte, jaz bi v tej zvezi povedal dvoje. Najprej, raven politične kulture pri nas je nizka in se niža. In zato bi današnjo pozornost izkoristil za poziv, da se vsi, ki sodelujejo v političnih razpravah, odrečejo kvalifikacijam, ki so nekulturne, ki so neutemeljene, ki so moralno nevzdržne in ki so politično škodljive. To je moj splošni apel vsem, ki sodelujejo v političnih razpravah. Spomnil bi jih, da je ocena kvalitete slovenske demokracije v zadnjem času znižana, kar je pisala londonska revija Economist, in da je znižana prav zato, ker se že povsod opaža znižanje ravni politične kulture. Tisti analizi, ki vam svetujem, da jo preberete,
je zapisano, da ima Slovenija dober volilni sistem, dobro zaščito človekovih pravic in slabo politično kulturo, ki se izraža prav v načinu razpravljanja raznih tem. Mislim, da kot predsednik republike moramo opozoriti na ta dejstva in moramo opozoriti politike, da se zdržijo pusta. Kar zadeva kazenski pregon, poznate moje načelno stališče. Jaz sem bil večkrat vprašan glede tega, mi sem večkrat povedal, da nasprotujem kazensko-pravnim sredstvom kot sredstvom za pregon ljudi, ki se izražajo v političnem prostoru oziroma v medijih. Večkrat sem bil vprašan glede tega, to je moje stališče. Kazensko-pravna sredstva se za take reči ne bi smela uporabljati. Kot veste, je bila naša kazenska zakonodaja v tem smislu spremenjena ravno v času prejšnje vlade, ki je predsedoval predsednik, današnji predsednik Slovenske demokratske stranke in takratni predsednik Slovenske demokratske stranke. Ravno takrat so bili uvedeni ti kazensko-pravni dodatni instrumenti oziroma dodatne možnosti. Mislim, da je to bil zelo slab razvoj, jaz temu nasprotujem z načelnim razlogom in tudi današnjo priložnost izkoriščam za poziv, da bi to kazensko zakonodajo spremenili, da bi ukinili možnost, da se kazensko preganja novinarja ali druge udeležence v javnem razpravljanju za izjave, ki so jih rekli. Seveda se pa od vseh udeležencev v javnem razpravljanju pričakuje nek minimum kulture, nek minimum zavesti in s tem minimumom kulture je so prav ta potikanja, ki so predmet mojega današnjega pogovora z vami, popolnoma nezdružni. Hvala lepa, gospod predsednik, hvala lepa, gospe in gospodje, za udeležbo na novinarski konferenci. Lep dan še naprej.